Živjo, Flora ima Lotrič, vse prav lepo pozdravljam v zadnji Kozmo epizodi pred poletjem. Šli bomo na eno tako kratko kreativno pauzo, da dobimo spet malo novega zagona in svežih idej, ampak nas pa čaka še ena zelo, zelo fina epizoda, taka za poletno inspiracijo, ki si jo lahko poslušaš na morju, na poti na morje ali pa če je kdo še vedno doma in more še stisniti tiste zadnje trenutke v službi, sigurno bo inspirativna za čisto vse vas. Z mano je namreč Nina Dušič Hren. Ona sicer ne mara, da jo človek preveč predstavlja po svojih nazivih, jaz bom pa vseeno povedala, da je psihologinja, zelo uspešna podjetnica in pa človek, ki se vsako leto ali pa na vsake dve leti vsaj kaj novega nauči. In jaz imam zelo, zelo rada take goste, tudi zaradi tega jaz v bistvu skušam na naši sceni najdeti tiste goste, ki se mi morda zdijo še neodkriti biserčki, da jih sicer pozna kar dosti ljudi, ampak ne pa toliko, kot bi si zaslužili. Tako da jaz sem v Kozmo podcastu res skušala iskati ljudi, ki bi vam nekaj dali, ne samo zaradi svoje prepoznavnosti, ampak zaradi svojega znanja, zaradi svoje energije, zaradi svoje vizije, zaradi tega, ker se mi zdi, da lahko skupaj res toliko veliko premaknemo. Slovenci smo neverjetni, v takem mehnem številu delamo neverjetne premike v svetu, tako da Nina je še ena taka dušica, ki v bistvu je res že ogromno enih stvari dosegla, se ogromno enih stvari naučila in res nesebično deli svoje znanje naprej. Tako da Nina, živjo. Živjo, ker kot si ne sem išla po konc, imam kurjo pot, ne vem, če me kdo kdaj tukaj lepo napovedal. Hvala. Hvala tebi, da si vzela čas in prišla. Veseljem. Jaz pa gledam tvoj Insta profil, se neka čaki. Ta beba bo mene intervjuala, kaj če mi da malo zamenjala vloge? Glede na to, da učim javno nastopanje, bi komod prevzela, se nekaj vam še jaz njej par vprašala. Lej, z veseljem lahko tudi vmes malo zamenjava, za malo popestritev podcasta, ampak jaz mislim, da si danes bolj ti na tapeti in da te hočem izprašati in dobiti en procentek tvojega znanja, še za druge poslušalce, jaz sem te tudi kar dobro prečesala, preposlušala mi, da so se dobili na kavi in itak pač jaz enega tazga, kot sem jaz, vedoželjnega dobim pred sabo, je meni to vedno noro in vedno odidem tako polna inspiracije. Tako da v bistvu bi za začetek imela eno tako vprašanje, ki ga ponavad ne dam na začetku, ampak me res zanima, kaj pa zate uspeh? Kaj za me uspeh? A veš, nisem ti sploh povedala, da danes ob 7 zjutri sem bila jaz pri notarju, ker sem kupila hišo. Wow, bravo, tega se pa niso pogovarjali. Ne. Čestitke, wow. Tako da, ko me glih to vprašaš, a veš, da danes je bil en tak občutek, mama mija, je končno, a veš, a je končno tudi meni uspel. Tako da, a je to uspeh, jaz ne vem. Jaz, če ne bi bil današnji dan, ne, ki je pač ena taka velika prelomnica, če lahko rečem, bi zagotovo imela drugačen odgovor. Ne, ker za me je uspeh v bistvu vsakič, ko jaz premagam kakšen strah, vsakič, ko premagam kakšen ozor delovanja, ki je avtomatiziran, a veš, ga ozavestam in se odločam, da bom delala drugač. In imam kar nekaj takih mogoče odbitih stvari, pa pol rečejo, sej psihologi ste mala, ne, čez les. Sem se namreč tudi postrigla čist na kratko, veš, na fantka, ko sem videla, da imam strah, kaj če bi zgubila lase, ker sva glih imela to temo pred podcastom, veš, ker se tako skrivam za svojo grivo, veš, pa se dobro počutam ženstveno, a veš, zaraz mi se neka, ja, pa bi me bilo straha, ne, a veš, pa sem pol to naredila, pa me je bilo strah malo višine, pa sem se šla učiti plezat, pa me je bilo strah pet na odru, tebe to ni, ampak sem evo letos ja, to premagala. No, in sem tudi jaz nastopala, ne, in sem pela v Blue Nautu, in tudi naredila sem tečaj stand-up komedije, kar je zame ultimativni nastop, tako najvišji rang, veš, da si tam in da hočeš, da ljudi nasmeješ in ne veš, kakšen odziv, tako sem delala en mednarodni tečaj stand-up komedije tudi zato, da bi malo nesla več humorja v svoje nastope. Bravo, wow. Ja, ne, veš, ampak sej, to je zelo dober odgovor, zaradi tega, ker uspeh je zelo subjektivna stvar, ne? Za nekoga, ki je recimo, ne vem, v depresiji uspeh že, da ostane iz postle. Za nekoga, ki je, ki ima res visokopotezne cilje, je uspeh čist nekaj drugega v številkah. Ja. Za drugega je uspeh, da dobro vzgoji svojega sina, hčerko. Tako da se mi zdi, da so to toliko subjektivne stvari, zato sem hodila tudi na tej noti začeta. Ne? Ja. Ker pač ti se v bistvu ukvarjaš s človekom tako celostno. Ne? Sicer učiš nastopanje, ampak poleg vsega, kar si se naučila v teh letih, a ne, se bova še dotaknile vseh tvojih znanj, ampak mi je pa zanimivo, da si rekla, da premagaš strah.
Ja. Kaj pa je recimo zdaj, ko si že 10 let podjetnica? A ne? Ja. Kaj pa je tvoj največji izziv oziroma strah, ki ga premaguješ v podjetništvu? Ej, zdaj ne, odkar imam DOO in je pač shit got real. In je konce SP-jevstva in imam ekipo, a ne, ki zdaj le svoje lih preštile, pač najla sem partnerko, s katero združujeva nekako tudi podjetje in ima vsaka 6 v bistvu svojih sodelavcev čez. A ti veš, da men vedno največji izziv v bistvu ta v poslu, zdaj naslednji korak. Tako da ta trenutek, če bo kdo poslušal, pa zna vzpostavljati procese, prosim, kontaktirajte me, ker ta trenutek je največji izziv v bistvu vzpostaviti vse procese, da so jasni, da so, a veš, da so učinkoviti in tukaj recimo, ej, tukaj sem pa bosa. Tako da ta trenutek mi je to bilo največ, ker si pa omenila sina, sem se pa prvo spomnila, veš, kaj je to za me bil uspeh, ker sem neka, ko bom pa jaz vzgajala, si pa želim, da se midva zbujava brez budilke. A veš tist v filmi, ko se jim vedno mudi, pa onga sina, pa da si hitro obuj, pa ga pol mama obleče in obuje, samo zato, da boste hitro prišli v službo. No, meni se je zdel ful fajn, da jaz lahko rečem, ej, jaz sva se pa cel življenje zbujala brez budilke, ker sva toliko naštudirala spanje, da sva šla spati takrat, ko sva rabila, in da je v bistvu brez tega norenja. Tako da ta tudi work-life balance, če hočeš, a ne, da v bistvu, ja, delam noro strastno svoj poklic in je že to v bistvu ena taka fajna uspešna točka, ampak da imam čas tudi se v bistvu čist skoncentrirati na hobije, pa tudi imeti dost miru v življenju. Ker zdaj pa biti deloholik, tako kot sem bila, pa tudi za me ni bil uspeha, ne? Čeprav so finančne številke kazale zelo uspešno. Ne? In tukaj vidim moške, ki doskrat tako, veš, se zgledujejo ful po komu, ki ima dobro avto ali pa hišo ali pa tako, no? Tudi te stvari, v bistvu pa ja, nimaš časa pa za družino ali nimaš časa, a veš, premagovati svoje druge strahove, pa zdaj je to plezanje, to plesa, je to, a veš, nima veze, ampak tudi to, no, sem še prej se spomnila, da bi dodala. Ja, se tega work-life balance bi se še pol kasneje dotaknila. Ja. Je pa tukaj, v čemer si povedala, pol enih stvari, ki bi se jih rada dotaknila. Najprej to, ko si rekla, ok, spopadam se z nečem in ne razumem tega, ne znam. A ne? Ja. Se mi zdi, da ženske imamo ful težavo prositi za pomoč. A misliš? A ne? Tudi moški. Ja? Ampak se mi zdi, na splošno ljudje, ko nam nekaj ne gre, imamo težavo prositi za pomoč, no. Speaking for a friend, vidle rekla. Ja. Jaz sem tle čist kontra. No, in zaradi tega sem se tega hotla dotaknet, ker ko sva bili na kavi, ja, mi je bilo ful všeč, ko si rekla, kakšen pristop imaš ti do recimo mentorjev. A ne, jaz sem tem recimo v zadnjem času ful bolj odprla, da takoj, ko vidim, ok, nekaj mi ne gre, bem, poiščem pomoč, a ne? Ja. Ampak ti si pa to že nekako v naravi usvojila. Ja, ne vem, zakaj mi nikoli ni naroden, a je to ta del ženske moje energije, da sem tako jaz pač ne znam, a veš, tako meni ni naroden reči za avto in za vse, da mi pomaga, tudi če sem sred ceste, mene nikoli ne skrbi, ker vem, da znam prositi. In rečem, nej, pač tega ne znam, tako da jaz sem videla, da imam težave, ne vem, hoditi na treninge, sem najla osebno trenerko. Zato, ker pač mi lahko pomaga, da sem res redna. Ko sem videla, da imam čustvene težave, sem najla psihoterapevtko. Ko sem videla, da ne znam prišparati 100 evrov na strani, sem najla finančno coachinjo. Ko sem videla, da v bistvu jaz ne znam skombinirati, kaj bom oblekla, sem najla osebno stilistko. In dejansko je noro, ker z vsemi temi ženskami, recimo smo, mislim, z veliko od njimi smo tudi postale v bistvu res zelo dobre prijateljce iz posla. In z vsako delam zdaj že skoraj več kot 2 leti, tudi energetsko terapevtko imam recimo, in to je eno tako bogatstvo, da rečeš, rej, ne znam, pomagi mi ti ženska, ker na tem področju znaš ful dober, me nares tukaj, a veš, korak naprej in z nekaterimi jaz tudi v zameno pa njim pomagam s tistim svojim malim koščkom, ki ga pa mogoče jaz znam. To je dobra, dober način, kako v bistvu nekako sodelovati med sabo. A ne? Zdaj, dost žensk bo rekel, ja, Nina, pa ti si to lahko prvoščaš, a veš, ti imaš tako podjetje, jaz pa ne vem, ko mi prišparam, ko mi grem čez mesec, kako ne si jaz zdaj še terapevtko najdem, osebno trenerko, finančno koučinjo. Ful dobro vprašanje. To mislim, da bi 90% žensk rekel. Ful dobro vprašanje. Ko nisem imela za burek, ki bo še prispevkov, a veš, kako sem najla osebnega trenerja, takrat sem imela še enega moškega. Je tako, da sem poiskala med prijatelji, med znanci in je bil en, ki je že imel posel, pa itak delo treninga s sabo popovdne, pa so se zmenila za 5 evrov.
A veš, zato ker mu je bil vsak doprinos, pa itak je šel ven v Tivoli, kaj mu je problem, mene vzeti sabo, pa tam me na gond, da ne laufam, pa naredim 10 počepov, pa 10 sklec. A me razumeš? Uh-huh. Se pravi, ful sem vedno bila iznajdljiva. Uh-huh. Recimo, ko sem si želela, še kot študentka, se je začela ta moja pot mojih manifestacij, ki jih včasih sam tako gledam, pa me kar na zid ne vrže nazaj, wow. Recimo, ful sem si želela delati na LP. Kot študentki, ki sem služila 300 evrov na mesec z občasno službo, je bilo jurja pa pol, tako pač, to je bilo veliko. Nedosegljivo, ne zares. In jaz pridem na sejem dela in jaz zdaj gledam tam po štantih in se grem vada pogovarjati na štant, to bom pa jaz enkrat šla, ne, je bilo pač mu všeč. In nač, jaz se zmenim za sestanek z direktorco, ker naslednji dan sem jo klicala, sem rekel, jaz si fuželi na vaše izobraževanje, sem nimam denarja, jaz še študiram, ne, a rabite kaj druzga? Je rekel, prit na kavo. Prijem jaz na kavo, mi de, ne, se pogovarjam, je rekel, ej, kako spati, da bi spletom, ne, sem rekel, super, ne, je rekel, bi lahko ti spletno učilnico nam rihtala? Sem rekel, valda, a bi lahko kavico kuhala, pa hodila po piškote? Sem rekel, valda. A veš, tako da v bistvu spoh veliko stvari ni odvisno od financ, ampak je tudi od tvoje iznajdljivosti. To sem pa skozi smela. Tako da, ok, zdaj seveda več stvari, ko si lahko prvoščem, več stvari zares tudi plačam. Ampak čist iskreno ni nič drugač, a veš, v celem tem mojem življenju ali pa desetletni karieri, tudi takrat, ker še ni bilo za prispevke ali pa zdaj, ker sem se pa tako ali drugač znajdla. No? Tako da, da se dostkrat kompenzirati, sam ne vem, a to ljudje ne vprašajo, a veš, ali so to omejujoča prepričanja, ne, jaz tega ne moram, ali pa ti lahko, ki imaš že tako firmo, ne, jaz to že odskos. Mm-hmm. Tako da ni s tem pogojen. Jaz sem tudi z eno prijateljico naredila, lani se mi zdi, da sem jaz njo pet učila, ona pa mene plesati. Je bilo ful dobro. Ali dobro? Ja. Koliko se povežeš? Ja. Jaz sem na neki točki se prav vprašala, kaj moje prijateljice znajo, pa jaz še ne, in zašla svoji prijateljici, da me naučila se ličiti. Jaz se nikoli nisem znala ličiti, jaz nisem ta beba, ki bi se znala tako, mm-hmm. veš, svedinati, ful dabam pomoči, tudi on se me namazala, ne, vizažistka, pač ne gre mi to. Mm-hmm. In me je takrat ona pol popeljala v to in sem tako, ej, nikoli te to nisem vprašala, prijateljujeva 12 let, mm-hmm. ti, ona je tudi bila, mislim, je še zmeri vizažistka, ne, in halo, zakaj me ti ne naučiš, ne? In mi je bilo prav fajn izkoristiti te potencijalne ljudi, ki so itak okrog tebe in imajo vsi neka znanja. In lahko se v bistvu odločiš en dan kvalitetno preživljati čas tako, da se v bistvu, da si izmenjaš znanje. Exactly. Ful, ful, ful dobra stvar. In vmes si omenila žensko energijo. Se mi zdi, da se vedno več sveta zdaj malo nekako nagiba bolj na to stran, ne? Da tudi ženske vidimo, da ne moramo več tako delati, kot smo prej, da je zaradi vseh teh dražljajev vedno več izčrpanosti, tako da se bova tudi čez zdravja, spanja in vseh ostalih stvari pol dotaknili, ker si tudi na tem področju se veliko izobraževala. Ampak zdaj, ko smo še v podjetništvu, bi rada to poglavje zaprla, da bova čim bolj strukturirani. In sicer ti imaš podjetje, ki ga zelo na ženski princip vodiš. In me malo zanima, kako, kaj počneš, kako ti to uspeva, zato da mogoče inspiriraš še kakšno drugo, ki vodi podjetje, ali pa tudi kakšnega moškega, ki ima veliko ženskih zaposlenih, da v bistvu na nek tak bolj ženskem prijazen način vodiš. Ja, včeraj smo imeli 9-urni sestanek in mi je moj mentor rekel, Nina, ti tako intuitivno vodiš. Tako, prvo včeraj sem imela, veš, realizacijo, pa sem vedela, da se danes o tem pogovarjava. Tako, a ne, kako pa vodam jaz? Veš, kaj pa je to intuitivno? A ne, in sem pa v bistvu videla razliko. A ne, jaz dejansko, a veš, moški princip je ta bolj struktura neka v dejanjenje. Ne, jaz pa dostka tudi vidim, da počakam. Počakam na ta pravi moment. Ne, kako sem gradila bazo, recimo 10 let na Facebooku, da imam res ful odzivne sledilce, da imam ful dober, recimo, koliko se ljudi recimo prijavlja na tečaje, je res zelo visok odstotek, a ne, ljudi, ki zaupajo tudi prek spleta, ker že toliko časa spremljajo, bi rekla, da jaz ful po feelingu, tudi ko sem koga hotla uvajati v social media, sem rekla, daj začut, kjer dan je ta prav, pa daj začut, a je to res tep ful zanimiva objava? Ker če je tep ful zanimiva, bo tudi tisočim drugim. Če tep ni ful zanimiva objava, nobeno ne bo toliko zanimiva. Ti moraš biti ono totalno hyped in reči, zdaj je ta trenutek. Tako da, veš, premalo imam strukture, a ne? Tako da to žensko vodenje tudi včasih poteka tako, da me kliče, a veš, kolegica, jaz imam pa menstruacijo, pa migreno, pa jaz rečem, ok, dej se sniša čez 2 dni, a ne? Dej si spoči, dej, ni panike sploh, a ne? A, tako da je zelo temu prilagojeno, našemu ciklu, a veš, temu obdobju recimo nekih počivanj in potem reči intuitivno, veš, kaj bi mi še lahko, zelo je veliko kreative, zelo je veliko, a ne, tako, nekih idej, brainstorminga, tukaj sem pa prej rekla, da imam največji izziv,
jaz vsem mislim, da bomo morali še ta drug del doštukati, pa bolj strukturo postaviti, pa procese, ne? Mm-hmm. To pa vsem, ker ne bo mogel zdaj, ker nas je toliko veliko iti na ta moj babli način naprej. No. Ja, se mi zdi več, ker je ljudi upletenih, več rabeš strukture, ker je toliko različnih karakterjev, sistemov, ja. Načinov delovanja, ki ja. Si manjši, si mogoče lahko bolj to prvo osčeš. Glih to, pol pa skor, da skor, a veš, rabeš in tudi moškega mentorja imam zdaj, ne, ki mi pomaga, mm-hmm. ker preprosto rabim še ta malo princip not prinesti. Razumem. Učiš pa ti tudi prodaje. Ja. In me zdaj zanima najprej, kaj je za te prodaja? Ja, prodaja je, tako kot jo jaz učim, po mojem čist drugačna, kot se jo večina ljudi a ne predstavlja. Zame je prodaja profesionalno dajanje. Prodaja. Pro. Ne? Uh-huh. Kaj pa dajem? Jaz večinoma dajem to, da nekoga poslušam. Jaz večinoma dajem vprašanja. Jaz večinoma dajem svojo 100% pozornost in kaj jaz tebe spoznam in kaj vidim, kaj ti delaš, kaj si ti želiš v življenju, ponavadi jaz pomislim, a te lahko s kom povežem, ker imam, če imam kaj, imam veliko mrežo. Ne? Izobraževala sem več kot 6000 ljudi, veliko se kontaktov nabrali, ne morem več, da sem jih hodil na kavo. A veš, je vsem tak posel specifičen, kaj dejansko ne moraš. A ne? Zato tudi organiziram dogodke enkrat na leto, da lahko pol vsi pridejo in se lahko, a ne vsi podružimo, ker je ta, a veš, prevelika število ljudi je že. Tako da pa začnem razmišljati, a ti lahko kako pomagam, a te s kom spoznam, a te lahko je priporočam, a veš, jaz tako razmišljam, kaj jaz tep lahko dam, ker ko bom jaz tep nekaj dala, pa je lahko to novo znanje, lahko je en dober izhod, ne vem, izhod, je tale, en dober TED talk in boš, bom rekla, to pa moraš slišati, ne, ja ne poznaš te knjige, daj pa to, boš ti videla kredibilnost tudi v meni, uh-huh. a ne, in ko enkrat dober stik v bistvu vzpostavljen, a ne, ko jaz vidim, da se mi dve so se zaštekale, tudi ko bom jaz kaj rabila, bom rekla, dej, pa priče ti na moj tečaj prodaje, ali pa boš ti sama rekla, ej, še se pa ti ukvarjaš, pa mi se reka, jaz pa čim prodajo, dej, jaz bi prišla k tebi, tako je to odziv, zaradi tega, ker jaz se ne ukvarjam s tem, da jemljamo tebe, pa da te pritiskamo kot, koliko klasično miseljo, a ne, da zdaj prodajo to, da jaz rabim od tebe zdaj denar, da jaz nič od tebe ne rabim, jaz od tebe rabim, da se mi dve zaštekava. In ko grem s tem editudom na sestank, jaz rabim, da se zaštekamo, ker bilo je že kar neki strank, da so rekli, Nina, mi bi pa to, pa sem jaz rekla, veš kaj, mi pa tega ne delamo. Jaz ti bom dala, a ne, ne vem, od konkurence številko, ona je pa res dobra, pet tja, ne. In me kliče ena zadnji za komunikacijo, se nekaj, lej, posluš polona požganima, vse to že online, daj ti rajš tja, pokliš to ti bo. A veš, zakaj ne? Veš, ful je dober, če vsi uspevamo zato, ker najdemo perfect match. A ne? Yeah. In ne rabiš na silo, za vsako ceno misli, da so vsi tvoje stranke. Niso vsi. In včasih bom se s to uslugo veliko lep zapisala, pa me boli zaradi tega priporočali, ker bojo vedeli, da jaz jim na silo ne bom prodala. Ja, to jaz isto delam, identično, ker pač na neki točki se moraš tudi osredotočiti na svoje področje in vedeti, kaj je tvoja niša. Tako. Ker ne moreš vsega delati. Mene so tudi klicali za razne in nastope in uno in tretje. In če sem vedela, ne, to ni moj džiro, ja. Sem vedela, aha, ampak una pevka ali pa ne vem, una bo pa ful to boljš naredila, kaj jaz. Ja. Ne? In to v bistvu moje prvo vodenje se je tako začelo, da me je Ula Furlan pač predlagala naročnikom, ja. Ker ona je imela double booking in ni mogla. In se je v bistvu tako začeli. In jaz veseljam nekoga drugemu, ne? Ker si res hvaležen potem nekomu, da ti je pomagal. Evo. In zdaj in delaš reklamo, a vidiš, ne? Ja. In z veseljem to poveš. In veš, koliko se ona dobro zapisala za tistih 300 evrov, veš, na konc, ko si tako misliš, zakaj? A veš, ko imam lahko toliko močnejšo stvar, ki je recimo odnos, pa so kontakti, a ne? Ja, in prvo boš potem pomislil, da tako uslugo vrneš, a ne? In je to potem samo krog, ker ravno zanj sva se z Mašo z violinistko, ki sodelujeva veliko zadnje čase, pogovarjali, kakšno srečo sva imeli letos z naročniki. Res, nore naročnike, nore dogodke smo delali tako izven serijske in ampak je res, da če ti v taki vibraciji vibriraš, to dejansko privlačeš. Ja. In tudi tisti, ki smo mogoče začeli sodelovati, pa nismo bili čist na isti valovni, se je to nekak razvodenel, smo redili dogodek dva, pa pač ni šlo. S temi, ki pa smo, pa skozi, kdo bo koga povezal, kako bomo tam še nekaj naredili. Veš, in z enimi naročniki, ne vem, zdaj delamo že tretji dogodek, a ne? Ja. Ker so bili toliko navdušeni, ampak to so res ta, v bistvu, ne niti prijateljstva, ki se spletejo, ampak tako zaupanje, bi rekla, a ne? Med sabo, ki ti res dostavaš, ki priporočaš z veselja. Meni je tudi ful lepo, ker se mi zdi, da se vedno bolj povezujemo. A ne? Tako, kot v tvojem poslu. Tako, se mi zdi, da prej smo bili malo en pro drugemu, pa konkurenca, pa bog ne daj, da bo imel kdo posel. Veš, kaj je starost, jo to tudi pomoči, veš? Ja.
Ne, jaz na splošno opažam, tako sploh med ženskami, pa to, da se malo bolj začenjamo povezovati in ja. Mogoče se tudi jaz bolj odprla za to, ampak se mi zdi ful lepo, ker tudi ne vem, ker recimo z Mašo kreirava dogodke, vedno pomislila, kjer izvajalc bi še pasil, da bi bila še nadgradna. Ja. In je to, ja. To, ki je res lepo, ko se povezujemo. To ja. Sem hotla reči. Ja, jaz, ko sem bila mlajša, mogoče sem se manj to sem mislila, ne? Mm. Da se mi starostjo to povezuje, ker sem mislila, da moram ful, a veš, paziti, pa zase poskrbeti, pa tako, veš, pa je bilo pa tako, ne, jaz tudi ne moram velikih stvari delati, če nimam zdrava ljudi. Ne, tudi mi ni fajn, tudi dolg čas mi je ratal po tolikih letih samostojne poti. Mm. Tako da zdaj pa vidim, da mi to skos večji, na koncu mi je večji žur, na koncu je več ljudi zadovoljnih, na koncu omogočam službe ful večjim ljudem in mi je to, ne vem, zdaj nekak lepo. Se strinjam. Dejva še malo stati v prodaji, ker me zanima, glede na to, da je vedno več produktov, izdelkov na trgu, vedno več je stvari, ki ne bi jih kupili. Ja. Kako zdaj, če se nekdo vzpostavlja, pa nima veze, ali ima svojo znamko, ali sebe prodaja, ali kakorkoli, da nekak daš kakšen nasvet, kako zgraditi persono, samozavest v prodaji, na nevsiljiv način, da ni zdaj to v smislu kupte, a ne, kakor sva se tudi prej pogovarjali, nekaj si že omenila, da Janje, da v prvi vrsti daš, ampak ženske sploh imamo ta sindrom vsiljivca, a ne, zdaj kaj pa jaz lahko še več dan, kar je že bilo, sploh, a ne, vse imamo odprto, imamo Ameriko, imamo res cel svet zaradi omrežji odprt in vse je bilo že videno, kako zdaj se ti vzpostaviti kot, ne vem, začetnik, ker nima še toliko izkušenj, kaj bi ti ene par malih nasvetov dala recimo nekomu, ki začenja, sploh eni ženski, ki mogoče ni toliko samozavestna, ki ima malo tega sindroma vsiljivca in tako naprej. Ja, zdaj pri temu sindromu vsiljivca oziroma imposter sindromu mi najbolj odzvanja, ki sem v eni knjigi prebrala, nekaj ena milijonarka tudi napisala, pač vsega imam jaz tudi, je napisala, ampak jaz pač naredim vse en. Mm. In tako se tudi jaz počutam. Jaz ga imam skos. Jaz tudi, ko bo ta podcast šel, pa bom videla, kaj ste zrezali ven, bo tako, jo, shit, kaj sem govorila, bo dobro, ne? Pač, zato, ker tudi, a veš, vsakič je ta, še posebej nekaj, kar ne delaš čisto vsak dan, recimo pred delavnico nikoli več nimam treme, ne? Mm. Podcast je vse enkrat na mesec in se prikrade ta občutek, a ne, a sem dost kompetenten, kompetentna. Tako da, moj nasvet je vedno sam nared. Vse en, čeprav čutiš stres, čeprav čutiš nezaupanje, sam nared. Pa boš pol videl po odzivih, a ne? Tako da, ker me najbolj skrbijo, bi to objavil res dana, bi res to osebno to napisala, sam naredim, sam kliknem pa usta, ne? Tako da, to bi bil en nasvet. In druga stvar, ja, ko si začetnik, itak spet sam deli, zato ker, če se boš ukvarjal s tema, sploh bi delil, sploh nikoli do tistih izkušenj ne boš prišel. Jaz, ko sem začela učiti javno nastopanje, pa mi je kdo rekel, a si pregledala konkurenco, se nekako ga ne gledam, Saša Einzidler, ki sem jaz kot mala spremljala s takimi učki, ki mi je bila uno najboljša na svetu, kaj, Romiha ne gledam, mislim, a veš, ljudi, ki učijo nastopanje, kaj ne gledam, mislim, pa pol jaz nikoli začela ne bi. Mm. Veš, kaj se je pol zgodil? Fuz zanimiv. Zame se je, tako jaz čutim, zame se je nov trg odprl. Zakaj? Zato, ker sem jaz začela delati delavnice, sem začela najprej v domih za ostarele, pa sem začela v nekih plesnih šolah, pa v šolah, pa veš, v takih nekih neprofitnih društvih in sem vse, veš, delala in na prostovoljni bazi in tako naprej, samo da sem delala. In se mi zdi, da s tem sem pol pridobivala v bistvu, a veš, izkušnje postajala boljša in dobivala samo zavest, da je pol prišel recimo prvi plačan posel ali tako, ne. Se pravi, ne bo čez noč in tudi ti, če se ukvarjaš, a veš, vsak delodajalec bi rad zaposlil mladega, ampak izkušenega, ja ne gre, a ne, ja. Ti pač nekje mora začeti in sam začne in deli, no. In pa se je zgodilo v moji karjeri, da se je pa odprl cel, kako se temu reče, spektr teh novih startupov. Pa se je pa začeli inkubatori in jaz sem delala na vseh inkubatorjih. Kaj bo Saša Einzidler tam, če uči nastopanje na televiziji, tam pa so, a veš, bili 20 let stari ljudje, ki so začeli svoj posel, a veš, ona se ne bi mogla niti jim približati, ker oni ne rabijo paziti na pravilno izgovorjavo in pravilno slovenščino, oni rabijo sam razložiti svojo idejo, mogoče tehnično, yeah. A veš, in sem jaz kar naenkrat najdla pozicijo v tem svetu in sem na firmah učila
normalne ljudi, a veš, ne ljudi, ki bojo nastopali pred kamero, ampak ljudi, ki rabijo sodelavcem nekaj razložiti na zelo jasen način, zelo zanimiv, privlačen, da jih bojo poslušali. In pa sem videla, ej, komot je mesto za me, ne? Sam, če bi se jaz ustrašala, pa bi rekla, mah, spoh nam začela, leka, oni so kevom. Veš, ne more se primerjati. Tako da, meni se je smejala prva stranka, ki je videla, da sem za 8-urno delavnico računala 20 evrov. Zdaj po 10 letih je ta ista delavnica, a ne, vredna 350 evrov. Se pravi, a veš... Rasteš. Raste pač postopno, a ne. Tudi več izkušenj, kaj imaš, lažje več zračunaš, ne da se ti več delati. Vidiš, koliko to vse stane, da si ti na nivoju, koliko jaz v izobraževanje vlagam, da sem kle. In še to je zadnja stvar, to je pa tretji na svet. Jaz bi rekla, da ne se toliko ukvarjati s prodajo, kakor z razvojem sebe. Ja. Ker ka ti sebe razvijaš in to, kar sem rekla, premaguješ strahove na vsakem nivoju svojega bitja, v bistvu si bolj pretočen. Če pa ti postiš, o, strah me je objavljen na Facebooku, ne bom se tega tiku, ja, a veš, tam že lahko strah premagaš, če se te še strah, vode, pet plavat, a veš, kaj, če se te še strah. In bolj kot to, bolj si ti pretočen, bolj privlačiš denar, bolj privlačiš posel, bolj si na višji frekvenci. Torej, zato jaz pravim, moje vodilo življenja je ugotavljati, če se me je še strah, and doing it anyway, a veš? In da grem vseeno to in naredim in ga pač premagam. In to je zame uspeh, ta v bistvu rast. Ja, isto je pri meni, ful se lahko poistovetam s tabo, kaj si govorila o tem, ker tu doskrat vprašajo, pa kako ti je uspel, pa si kar na svoje, pa samo to, a samo to delaš, a nisi nikjer zaposlena, a ne tako? Ja. Prvo moraš sploh videti opcije, a ne? In nekako verjeti, da če boš ti vlagal, se ti bo vse skupaj nekako potem sestavil, ker meni je bilo tudi, jaz sem šla ekonomijo študirati na Dunaj v nemščini, ker sploh ne vem, zakaj takrat. Jaz ne vem, ampak hotla sem pač ven, hotla sem v tujino, hotla sem malo pobegant in jaz sem prišla nazaj v show business, glavno vlogo v musiclu igrati. Tako sem se jaz nazaj v Ljubljano preselila, ne? Sem pa tako, pa kaj bilo meni, treba se skor 3 leta mučati z nemščino in z vsem tem, s takimi buklami, 12 ur v knjižanci, kaj bo to meni sploh pomagalo? Ampak ja. To je dal meni disciplino. To je dal meni znanje nemščine. In pol pride lani en dogodek, oziroma letos en dogodek, kjer sem imela uvodni nagovor v nemščini. Ja. In je bilo tako, a ja, okej, zato mogoče wow. Sem rabila. A veš, in se ti tako čez leta poklopijo stvari, ki jih mogoče, ki si mlad ne vidiš, ali pa ne vem, ki sem bila v Ameriki, pa veliko sem bila skozi stiku z angleščino in zdaj lahko brez problema vodim v angleščini. A ne? Wow. Ampak tako se ti pa zdi, a ni bil to mal zgubljen čas za ene stvari, ki nimajo smisla s tem, kaj jaz počnem, a ne bi bilo bolj, da bi se fokusiral, pa tako, ampak ne, raven to te dela unikatnega, drugačnega, ne, da v bistvu imaš toliko enih različnih izkušenj, kot jih imaš recimo ti, da se potem razvije za tebe trg, ne. Ja. Jaz se prosim, ko sem začenjala, ko sem mi rekel, pa kako boš ti jim pela in vodila, ne, a ni to malo čudno, da se odloča, boš voditeljca, boš pel, ko sem rekla, ne, meni oboje isto ta dober. Ti strastna, ja. Ti imaš visoko vibracijo, ker ti je noro to delati in se to pozna, ne. In so se letos našli na ručniki, ki jim je pa to, da bez, da jaz vodim, pa še malo ja, tvojem, ja. Pa šel jaz ti takoj povem, ne, za naslednji večer dobrega stika, da kar bukiraš. Kaj bom zdaj, jaz posebej glasbenika plačala, pa še ja, in pa za škumbo popust. Pa, ja, no, točno, pa so mi pa rekli naročniki, meni pa to ful dobro, ker imam vse na enem mestu, a ne? In vedno pol razmišljam, moramo sam pri sebi, kaj jaz imam, ker mogoče nekdo drug pa nima. Pozabiti, kaj ima, on ima ful dobrih stvari. Ja. Ampak, če se na druge fokusiraš, ti tako samo energijo odteka, a ne? In da to energijo uporabiš, da sebe gradiš, da sebe razvijaš, da se učiš. In zato si meni toliko všeč, ko sva se dobili, ko sem takoj videla ono iskrca v očih. Veš, pa sem se to naučila, pa sem šla na ta tečaj, pa zdaj to vem, a res, a ti pa to znaš, wow, daj povej mi več, a veš. In da se tako, kaj spužvice, upijamo drug druzga in znanje in to meni je to tako noro. In zadnjič mi je ena rekla, ki mi je delala neko svetovanje, mi je rekla, Flora, ti se sploh ne boš postarala, zato ker se ne boš imela časa postarati. Ja. Ker sem letko, joj, pa in veš. In vsi poznaš ljudi, ki se mi res sploh ne vidi. Ja. Ne? Ja. Ja. Jaz vsak let mlajšo počutam, tako da zaradi tega, ker mi vsak let, ne vem, a veš, tako, ko si rekla, ker se strahov nekako znebiš, a ne? Ja, ti pretočnost tako, je. Točno to, ena zablokirana energija se ti sprosti in kada se ti odteče iz telesa, in se mi zdi, da pol, ko si pa tako vedno bolj pretočen, da imaš vedno več energije in se tudi vedno bolj vitalnega počutaš in lažje v bistvu usvajaš neke nove izzive, nove strahove premaguješ. Tako da to je ful dober nasvet.
Da pogledaš, kje imaš zatik energije tako. In sam tako, pak, pak, k vodni balončki, kaj jih pikaš. A veš, kaj pa mi delamo? A ne? V bistvu vse, kar je težko, probamo v bistvu zradirati življenja. Aha, glavobol imam, da bom nekaj dol vzela. A veš, v bistvu v tem smislu, da aha, trening je, ne da se mi kaj težko. A ne? V bistvu pa jaz ful rada ponavljam eno stvar. A ne? Ful je težko biti v zakonu, ful je težko biti poročen, ampak je ful težko biti odločen. Ful težko se je spraviti na trening trenirati. Pak ful težko je biti tudi debel, pa na kauču, pa zanemarjen. Dejansko je težko. A ne? Ful je težko biti finančno uspešen, pa investirati, pa skrbeti za denar, ampak ful težko je biti tudi broke, pa brez denarja, ker ne moreš nič. Se pravi, ni tako, kolikor da se mi lahko izognemo. Either way, ne moreš se izogniti težkemu življenju. Bolečin. In to, da zdaj jaz tukaj kao zgledam, par stvari mi je rata, ali mislim, da sem tudi na to hišo čakala 10 let. A veš, sem hodila gledati in se sprašvala, je men namenjen, zakaj so vsi v svojem stanovanju, a veš, tako, pa nis, ne? V bistvu res, sam to imeti v mislih, no, da je res čisto vsaka odločitev v bistvu zelo težka. Pak da se ti odločaš za tisto, kaj je mogoče celostno bolj zdrava zate, a ne? Ker te bo bolj podpiralo. Ne? Ja, ful se strinjam. Jaz vedno, ko ostanem zjutraj za trening, ko imam isto tako kot ti trenerja, ker drugače sem videla, da se pač ne spravam. Exactly. In moram imeti dvakrat na teden nekoga, ki vem, da me tam čaka, da pač ne moram skenslati. Ne? In vedno si rečem tako, hard now, easy later, hard now, easy later, ko ostajam tako, zdaj je težko, ampak pol bo lažje, zdaj je težko, pol bo lažje. In pol vedno pol po treningu. Pridem včasih tako sitna, da sem tako oprosti sitna, sem ful. Ampak se je pol na koncu treninga bo boljš. In je res vedno boljš. Ja, ja. Tako da zbirati stvari, ki so ti težke, če ti je težko. Se spomnim, a veš, koliko je težko recimo biti podjetnik. Ne? Koliko je veliko strahov, ker mi nimamo vnaprej projektov, zdaj pa kar za celo leto delavnic. Ne, jaz moram vsak mesec prodati naslednjo delavnico. In jaz se s tem spopadam že 10 let. In če je kdo mislil, da mogoče po prvem letu pa ka vidiš, da ti gre, ne rabiš te biti strah, ne, ni res. Zakaj? Zato, ker zdaj imam pa 12 ljudi. A veš, in je pa spet drug stres. Ne? Tako da stres v bistvu skos je. In ni tako, da je pa ti kar naenkrat lahko. Ampak jaz zbiram, da vse naredim, I do it anyway, a ne, čeprav je ful težko, čeprav v bistvu ne vem, bomo prodali, ampak lej, zaupam tudi vedno bolj univerzumu. Jaz ful rada navala poslušam, kad oskrat reče, isto težko je zgraditi majhen biznis ali pa velik biznis. Ker vedno je stres, a ne? Ja. Lahko, če si sam, pač ja, nimaš neke varnosti, nimaš nekih, ampak tudi v službi, le, se lahko pa podjetje propada ali pa neki, a ne? V resnici sam, je to sam na videzna varnost. Ja. Choose your heart. Zber svojo težko. Ker težko ti je tudi, če si sam v službi zaposlen, pa imaš tam šefa, težko ti je pa kpas tudi, ko si sam. Ni tako, a veš, da zdaj pa, ko sem jaz sama svoj šef, pa men pa pač ni težko. Jaz se moram pa sama zbombati, ker ni nobene zunanje avtoritete, ne? Dokler ne dobiš otroka, pa te pa on šiba. Okay, dobro, gremo zdaj še malo na osebno življenje, ker kar mi je pri tebi tudi všeč je ta povezava, ker jaz imam to tudi rada, povezava spiritualnosti pa materialnega sveta. Ne? Zdaj, ti nisi študirala samo stvari v materialnem svetu, ti si študirala tudi malo bolj telo, ne samo fizično, ampak tudi energetsko telo, študirala si tudi jyotiš, astrologijo. Ja. Študirala si tudi ajurvedo. Me malo še zanima v tem smislu, a res lahko vsak uspe? Ja, to ne bo fajn slišati. Zdaj, itak je uspeh za vsakega nekaj drugega. Tako da načeloma vsak uspe v tistem, kar mu je tisto življenje namenjeno. Tudi, če se njemu to ne zdi uspeh. No, tako rečem. Da bo pa vsak slaven, a ne, to, kar so veš delali študijo, kaj si mladi predvsem želijo, je bila narejena svetovna študija in je bilo denarja in slave. A bo v takem primeru vsak uspel, a bo vsak, a ne, a ima vsak potencial, da uspe, bi pa rekla, da ne. Zato, ker vsi poznamo zakon karme, je že zelo splošno znan, a ne, že skoraj ni človeka, da ne bi po mojem slišal, no, za zakon karme. Torej, en del ni nujno, da ti je sploh odprt. A ne? Odvisno pravijo, kako si dober nalagu, dobra dena, koliko se ti potem sploh lahko sprosti, sploh tega, te tretjine free willa oziroma te svobodne volje, da ti sploh lahko nekaj svojimi dejanji dosežeš, ker če ti nimaš predhodno sploh tega blagoslova v resnici, pač si nekak omejen na to, kar imaš v tem življenju in ne moreš ven iz tega. Zato pa imaš ti, poleg Beyoncé, veš, koliko je dobrih pevk.
koliko je vrhunskih pevka, ki jo slišaš, pa si sam tako, o moj bo, kako ona ni najbolj znana na celem svetu, še kolikrat se meni to zgodil, da slišaš nekoga, ker te ne impresionira samo stas, to, ampak veš, teh res znanih je v bistvu zelo malo. Mm-hmm. Da jim je se čisto vse poklopilo. Zelo vrhunsko dobrih, mogoče isto dobrih kot ona je, pa tudi zelo velik, ampak nikoli ne bojo uspele. A ne? In to prodajanje tega, da ti vsak prodaja svojo platformo, kjer korake moraš ti narediti za to, da boš uspel, a ne? Ni čisto, a ne? Ker je odvisen še od marsičesa drugega. Ja. Od česa še vse je odvisno. Ja, odvisno je res, mislim, tudi od prejšnjih življenj, ne, eni bo rekel, pač zato, da lažje drugi ljudje razumejo, ne vem, od zvesta, ne, ker vsak ob določenem, a ne, trenutku rojstva se mu določene karte, a ne, zložijo in ena tretjina je nespremljiva, ne moreš je spreminjati, če jo hočeš. Ena tretjina, odvisno, kaj delaš, koliko se ti odpre in samo ena tretjina pol ostane mogoče res te svobodne volje, če hočeš, a ne. In nimamo istih pogojev. In zato lahko s prijateljico isto delava, pa bo ena uspela, druga pa ne. Ne? In ni to čist tako, kot se rado prodaja, zato da se kupuje še naslednje produkte in tako. Ne? Meni je bilo noro, ko sem šla na branje in sem tako za nazaj dobila uvide, wow, pa se mi je res to takrat dogajalo. O, res se mi je to takrat dogajalo. A ni fliki? Jaz sem bila tako, A to možno. No, in jaz ti lahko povem, 10 najbližjih ljudi, mojih prijateljic, družine. Ko sem jaz naredila karte za vsazga od njih, pač v pomoči mentorce se samostojno, jaz tega ne znam delati, ne, niti zdaj po 2 letih študija, ne, da smo si najasno, ne, jaz sem sam koncepte probala razumeti. In ko sem jaz videla, da že mentorca niti videla niti osebe v življenju, ampak da dobesedno mi govori njeno življenje. In to je pomenilo, da imam, recimo, jaz imam za prijateljico vrhunsko umetnico, ki ne služi. A ne, velik s tem in tudi nikoli ne bo in to so v karti vidim, imam kolegico, ki skozi hoče uspeti v tujini in dela v tujini, ne uspe niti enega prijateljstva ohranjati. Vse, veš, take tok različne karte so bile, da v bistvu res vidiš, pa to je nemogoče, kako lahko, meni je dobesedno, če ljudi dol padne, kako lahko, a ne, ena taka karta, numerološka, numerologija, a veš, res pogleda na datum tvojega rojstva in se res vidiš, da so se te ene stvari zložile. Pa res vidiš, da z razlogom so tu tisočletja znanja. Ja. In da res to ni kar en larifari, ki veliko ljudi v to ne verjame. In tudi jaz sem bila ena izmed njih, dokler nisem tega probala. Aha. Mislim, jaz sem bila vedno odprta za te spiritualne zadeve, ampak sem bila tako, ja, pač to je tako mala, veš, mislim. Po, ko sem šla pa na branje, sem bila pa tako, ja. Ja. A ni zanimivo, da se človek hoče počutiti inteligentnega ob takih velikih možganih, mehnih, ne? In mi se ful počutimo, koliko vemo in koliko ne, in pol s tako zagotovostjo govorimo, to ne obstaja. To v bistvu gre samo za to, da nekdo, ki ni dovolj senzitiven, tudi ne bo tega zaznal. Ker te subtilne energije čutiti, moraš imeti zelo prečiščeno telo. Ti moraš biti, a ne, ne moraš ti v tem svetu delovati kot en traktor in misliti, da boš ti videl kakšno subtilnejšo energijo, kaj šele bitje, kaj šele razumel, kako energija poteka, kaj se ti, veš, ne mogoče. Zato pa pravijo, ne, se vidi ljudem, ki so v stiku s takimi energijami, oni so tudi bolj senzitivni. Veš, so bolj krki, so bolj nežni, so bolj čuječi, so bolj zavestni. In tak neka, veš, da imam, delam primerjam, ampak neka mrga, nikoli ne boš dobila tazga človeka, pa da je, a veš, ker preprosto niti telo mu ne dovoli te povezave. Ja, pa tudi odvisno je, koliko znaš biti sam sabo, koliko se znaš sploh poslušati, koliko znaš intuicijo poslušati, se mi zdi sploh kot ženske, a ne, zdaj bolj, ko si ti skozi v pogonu, skozi v nekih distrakcijah, sej se ne moreš niti ustaviti pa slišati. A ne. Tišino rabiš, jaz, vse jaz se nisem znala do 2 leti nazaj, ko sem se malo začela ukvarjati s temi ostalimi stvarmi, ki še obstajajo, ne samo s tem, koliko je treba garati in delati in uspeti in da si pač kao varana, ne. Tako da to je ful res. Zakaj pa si se odločila sploh to študirati? Jo, mene od nekde je to zelo privlačilo. Ne vem, počutam se, kada imam že ful življenje za samo in to, kar je v tem svetu fizičnega, mi je tako že zelo znano, že zelo vem, kaj moram narediti, da se nekaj pol zgodi, tako kot podjetništvo, veš, kaj pravim intuitivno vodenje. Ene stvari jaz kar vem, pa ne vem iz kje, ne. Veš, tako, in vedno mi je pa bilo bolj zanimivo ta svet, zato ker mi je neznan in ker še ne poznam dovolj dobro, ne znam še z njim najboljš manevrira, tako da mene to tako privlači, da in džotiš in ajurveda in zdaj energetske terapije, pač to je meni, ne vem. Po mojem, da mi je osmislilo na novo življenje. Ker je to nekaj, kar pa ni vsem dostopno, kar ne morajo vsi, kar, a ne, ne vem,
dostopa do tega in je bolj skrito, a veš, bolj je VIP. In mi je to tako bolj, bolj zanimivo. Lih sem gledala nedolgo nazaj spet Lucy film. Si gledala? Veš, da ne vem, zdaj ne z glave. Scarlett Johansson igra glavno vlogo, ki v bistvu govori o tem, koliko odstotkov možganov sploh dostopamo, ne? Cirka 15 odstotkov dostopamo in potem se pri njej kaže, kaj neko drugo zaužije ponevedoma, da v bistvu se ji vedno več možganov odklene, kako pol vid frekvence, kako razume fiziko, kako razume vesolje, kako vid vibracije, kako se vsega spomne. To bom pa gledala. Nisem še gledala. Ful. En izmed mojih najljubših filmov in gledala sem ga že ful let nazaj, kaj je prišel ven, mislim, da 2014 ali nekaj tazga in potem sem ga gledala zdaj še enkrat z vsem tem novim znanjem, ki ga imam in sem bila sam tako, oh my god, wow, se v bistvu vse vemo, ne? Sam nekak ne raziskujemo toliko tega, oziroma toliko ljudi v to ne verjame ali pa, a veš, lažje se je oprijeti fizičnih stvari, ki jih vidiš, čutiš, a ne? Težje se je pa oprijeti stvari, ki jih mogoče samo nekdo vidi in ti tega ne razumeš in ker ga ne razumeš, ti je tako. Ja, imaš nek odpor. In spet ne bojo vsi mogli sploh razumeti, ker nimajo sploh niti še vozila pripravljenega za to. Jaz vem, kako so mene gledali, ko sem razlagala, da sem 2 leti se učila recimo pranajame, ne, to so dihalne tehnike pri nekomu, ki ne je in ne pije. Jaz sem bila v bistvu začudena, kakšni komentarji, jaz to ne verjamem, to ni nekaj, kar ti rabiš verjeti. A veš, tako mi je bilo, kako sploh kaj tazga komentiraš, pač, a veš, Pa še zmeri, recimo, je to ljudem novo, ne, da se to da, da je teh ljudi 6000 na svetu, da je dejansko ta gospod prihajal v Slovenijo delati tečaj z nami, da, a veš, da je, seveda je on na drugačni frekvenci, ne, to ne pomeni, da bi ti pa jaz to lahko delali, to je klic za to in to je zelo drug nivo bivanja, a ne, ampak da ti takoj rečeš, to se ne da, ali pa, a veš, to je pa malo hecno, ne, ampak Ja, ni dostopno vsem niti to razumeti, ker jim je pretežko, preveč. Ja, pa se tudi ni namen vseh to početi, takih stvari delati. Ne, tudi vsak ne moraš drugo, tukaj tako, ja. Vsak ima drugo nalogo v tem življenju. In točno to. Se mi zdi, da ne smemo obsojati niti tistih, ki v take stvari sploh ne verjamejo, zaradi ne, tega, ker imajo čist drugo pot. Tako, oni morajo v tem fizičnem svetu nekaj zmanifestirati, nekaj rošno narediti, nekaj parijeti, nekaj mišice dobiti. A veš, to je druga, ja, tako kaj praviš, drug point življenja. Je, no? Ja, ker se mi zdi, da imajo čist vsaka eno nalogo, ki jo moro svetiti. Jaz vedno bolj svojo vidim, tudi preko vseh teh pomoči, ki sem jih dobila zunanjih svetovanj in tako, mi je vedno bolj jasno in pač se mi zdi, da se res mora vsak na svojo stvar skoncentrirati in da komentiramo preveč drugih, ampak ful mi je pa dobro, da se v tem začenjamo pogovarjati in da nekdo, ki ga pa to zanima, lahko pa se malo več pozanima v stvari. Pa da se ne posluša, pol, a ne, kada je čudaka. Ne. Ja. Zato pa, veš, kjer je meni najlepša primerjava, ne, da imamo levo pa desno roko, da imamo noč in dan, imamo moškega in žensko in imamo čist vse, kar je vmes. In to zdaj vidimo, ne? Ker s tolkimi kampanjami in vse. Dejansko obstaja čist vse in če nekaj obstaja, obstaja tudi njegov čist kontrapol. Mm-hmm. Tako da, če bi dale zdaj še to napremico, če je nekdo, ki je totalno materialno vpet, pomeni, da obstaja tudi nekdo, ki je zelo spiritualno vpet in tudi vse vmes. In mi dve sva verjetno nekje vmes, a ne znava in operjala tukaj in naju tudi isto zanima in razumeva in vidva lahko čez čas in začutva in tako, ne. Točno to. In ful mi je bilo še zanimivo, ko smo se pogovarjali na kavi, ko smo začeli pač sploh o tem džotišu in takih stvarih govoriti, ko si rekla, da si v bistvu začela tudi raziskovati, ko so te zanimali zveze, zakaj je nek moški tako deluje in zakaj se nekaj ne izide in tako naprej. In sem te pol vprašala, kaj pa je fora, da nas privlači recimo en in isti tip ljudi. Ne vem, recimo te privlači temen oziroma temni lase visok, enega privlači čista kontra, blond, modri očki. Tako, zakaj imamo recimo ženske to ali pa tudi moški? Ja, to zdaj na psihoterapiji mečkam bolj spoznavam. Ne? Pač vedno nas bo zelo privlačilo in tako toksično privlačno in ne bomo mogli iti stran od tistega partnerja, vedno od tistega partnerja, kjer imamo nekaj, kar imamo še zrazrešati. Narava je tako zelo dobro poskrbela, da ti ne moreš spet uideti bolečini, ti ne moreš zbrati ta lažje poti, so ker tebe ta lepljiv odnos, ta obsedenost z nekom, a ne, tako pri
privlači, da v bistvu ne znaš iti stran. Torej, ti moraš to predelati v tem življenju. Tako da, ko imaš ti en tak tip človeka, ne, po tipu človeka ti lahko tudi vidiš ajurveda toči, ne, zelo veliko osebnostnih lastnosti, zelo smo si podobni. A veš, ajurveda samo tri tipe deli in seveda imaš lahko daj tudi dva, tri tipe skupaj v eni osebi, ampak zelo dobro razume, kakšne lastnosti pa nekdo. Torej, če moraš ti pri sebi razrešiti to, da spuščaš, boš absolutno nekoga dobila, ki, a veš, je čist, ne vem, kontra razpuščen, ne, tak suhljat, v sebi delo, aktiven, a veš, zato, ker pač rabiš tam nekaj še narediti. Tako da narava je zelo bistra in hoče, da dejansko, ne, gremo v tisto, kar nam je namera in tisto, kar se moramo naučiti in je neizprosna. In to se boš naučil, ker ti ne bo pustila drugačnega ovinka. In dokler ne predelaš lekcije, se ponavlja najbrž. Se ponavlja in ne boš mogel, zdaj vidim prijateljce, ki so samske, ne, ki hoče iti potem z enim drugačnim tipom človeka na zmenek, ne, in je sam tako, ampak ni na to, meni nič privlačno. Ne. In jaz, ko sem se s psihoterapevtkami pogovarjala, rečejo, ampak lih, to je fajn, ne. Lih, če greš na zmenek z nekom, ki ti v bistvu sploh ni uno, da ti celo telo je vznemirjeno, zaradi tega, ker to pomeni prvič, da ni travme zadi. In da se lahko začne zrel odnos. Ti ne rabiš zdaj ful prilagajati in kako zgrijaš in kako govoriš in biti cel tam vznemirjen in ne čist sam pri sebi zaradi tiste druge osebe. Probi imeti odnos, kjer je bo recimo vrednota mir, ki bo pristopil za mizo in bo te posen, a je tam ali ni, ampak se bo lahko začela pogovarjati, lahko bova videla, ne, recimo, a bova sodelovala v tem 3D svetu, tako kot je treba ali ne. In je ful zanimivo, ne, zamenja to paradigmo, aha, kaj pa če jaz ne padam na te neke notranje vzgibe in to nervozo in, a veš, to zaljubljenost in da ne iščem dramo že samo v prvi fazi veze. Kaj pa, če jaz dam priložnost normalnim sestavljenim moškim, ki takih ponovat ženske sploh ne opazijo. Zrega, ker ni privlačen, ker ni tiste drame v zadje. Ne? In dokler si v tej drami, pač moraš odživeti to dramo. In je težko, pa ko pa enkrat si vsi te drame, pa jaz verjamem in kolikor poročajo kolegice psihoterapevtke, da obstajajo ženske, ki potem, a ne, se toliko umirijo svoj um in svoje telo, da lahko dejansko začnejo tudi nek zrel odnos, a ne brez tega nekega. Ne vem, kaj ne dam temu ime. Ja. Stresa. Stresa. Drame, no, si rekla, drame. Ja, mene je zadnjič en post na Instagramu ful prizemljiv, oziroma mi je dal ful zamisliti, kaj sem ti ga tudi poslala, ja, da želimo njen govoriti. V smislu, a bi zbirala drugačne moške, če bi vedela, da zbiraš očeta svojih otrok. In sem se tako ful zamislila nad tem kriterijem in pol je pač bilo sosledje posledic. Ja, na različnih slajdih, a ne, na tem postu. V smislu, da če se že ti moraš z njim ukvarjati in se soočati z njegovo dramo, nekonsistenco, ne vem, po možnosti z raznimi odvisnostmi, you name it, a ne? Kaj bo to šele tvojih hčerki naredili, recimo? Da se bo tudi ona mogla z nedostopnim očetom, z neko nekonsistenco, da ne bo imela nekega lepega zgleda, kaj pomeni moški. Se on ne bo znov znov pogovarjati o tem, kako si izbrati moškega. Ne bo idel neke te zdrave samozavesti, ljubezni, ki bi jo mogoče rabila. Ne? In sem se prav zamislila, ka pač dan danes so kar zanimivi te odnosi, ne? Vedno bolj se mi zdi toksični. Obstaja pa tudi vedno več lepih, kaj gledam na drugi strani, a ne? Kaj pa vidim moške, ki so krasni, očetje. Glih, to sem hotla reči, da, ne, da v bistvu že to, kar si zdaj rekla, da opaziš, da obstajajo zadnje čase tudi taki, to pomeni, da ti vstopaš v to. Zato, ker to, kar midve govoriva, je itak samo najna percepcija. Torej, midve lahko govoriva samo tisto, kar sva midve. A ne? In jaz se spomnim sebe včasih, ko sem bila še zelo globoko v neglih najbolj fajn odnosih, sem vedno govorila in se spomnim s prijateljica enega pogovora, ker sem jaz rekla, ne, itak da, a ne, vsi varajo, a ne, vsi so lažejo in uno, a ne, in pol, ko sem se jaz zavedla, da ona pa spod tako ne vidi, a ne, kaj je s tabo, ful lepih ves, a ne, ful so, a ne, zvesti, ful tako, sem se sam tako zamislila, o shit, ne, kaj to o meni pove, a ne, kaj to o meni pove? Točno to. Jaz ta svet vidim, to sem jaz, a ne, jaz v bistvu imam še prostora, da sem bolj
iskrena, da sem, a veš, bolj transparentna, da ker če jaz tega ne vidim v drugih, pomeni, da tega tudi v meni ni. Zato vedno, kar koli govorimo, govorimo samo o sebi in o svojem svetu in to, kar se ti zdaj reka, torej vidim že take, ki pa obstajajo, pomeni, da tudi ti delaš ful velik premik, ker ko ti ne zmoreš tega videti, pomeni, da to ni tvoja frekvenca. Ker ti vedno privlačiš in vidiš sem tisto, kar si ti. A ne? Tako da se treba zamisliti, no? In biti v tišini, kar si prej rekla, a ne? Da slišiš sploh svoje misli, da vidiš, kaj ti vidiš v svetu. Zato ta egipčanski pregovor, povej mi, kaj vidiš v svetu in povem ti, kdo si. Tako da vsakič, ko odpreš usta, v bistvu vse nalivja čistega vina in reč, aha, to jaz govorim, aha, to jaz razmišljam. A ne? To niso drugi ljudje. Zato, ker obstajajo v istem svetu ljudje, ki pa čist popolnoma drugače vidijo. Recimo moj partner je izmed teha, ne. On v bistvu, škokrat se je zgodil, da sva bila mi da v družbi in nekdo nekaj reče in jaz takoj vidim, če je, da to ni res, ne, pa zakaj je on to tako rekel, pa kako je zdaj to on zabil, zato ker sem jaz vedno bila preračunljiva, ne. In tako mi da se vozva domov in on tako, ja, ni zanimiv, da je tako rekel, pa jaz tako, a ti si njemu res verjel, ne, in on, ja, zakaj bi pa on, a veš, zakaj bi pa on lagal, ne, in moj partner res se nikoli ne zlaže, on nikoli sploh ne pomisel, da bi se kdo zlagal, meni je bilo pa sam tako, to je bilo toliko očitno, a veš, tako, to je pač že težko bi bilo skriti, pač, sploh ne more verjeti, a ne, da si ga resno vzel, se pravi, to je sam pomenil, ja, ne, jaz sem iz veliko bolj, kako bi rekla, kritične družine ali pa, a ne, mogoče kakšno travmo več doživela od njega in sem absolutno se adaptirala in dobila to senzitivnost, da sam vidim, kaj poslušam ali tako, a ne, da zaznavam še kakšne druge stvari. In ja, da sem tudi sama v bistvu pol to kar vzela za svojo, ja, se to je pa normalno. Tako da on me v bistvu uči, da ne, ni normalno in je ok, če imamo standarde in da pač dejansko zdaj, ko se zavedam tega, lahko izbiram in delam drugače, ne. Ja, to je res. Zdaj sva nekako govoriva o zdravih navadah, o zdravi miselnosti, tako da bi se sam za konec še malo zdravje dotaknila, kaj je to tudi eno veliko področje, ki ga ti učiš in raziskuješ. Hrana najprej. A ne? Vedno več je procesirane hrane, vedno več je nekako hrane brez hranil, zato moramo tudi vedno več dodatkov jemati. Kako ti gledaš na to? Ja, jaz v bistvu sem začela ozaveščati o tem, s tem, ko sem odprla svojo spletno trgovino z prehranskimi dodatki, ki so izključno iz hrane, zaradi tega, ker sem imela ful velik zdravstvenih težav, ajurveda mi jih je že pol pozdravila, pa sem pa v bistvu ugotovila, da tablete, ki sem jih jedla, so se mi nalagale in se mi še zmeri niso izločile iz krvi. In ko sem jaz začela študirati to, da kaj v bistvu sintetika dela in ko sem videla, kakšne tablete mi dobimo v razno raznih drogerijah in kaj lahko kupimo v plastiki, kjerkoli, ko sem odkrila določene članke, kjer piše, kako v bistvu s tem, ko ti izoliraš C vitamin, ali tako, a ne, ti moraš v tabletko še kar neki drugih snovi dodati, da jo sploh napolniš, a ne, kako so začeli v bistvu rafinirane sladkorje predelovati, pa premog, pa naftne derivate. V bistvu sem bila ful ogorčena, ker se to ne nadzira in je to še zmeri naravna snov in se lahko dejansko, ne boš verjela, oglašuje tudi kot naravno. Sem videla, da raziskave o tem, kaj nam te tablete delajo, ko smo mi med korono tudi začeli toliko posegati po teh dodatkih, tega zares ni. Niti ni dovolj časa preteklo, da bi videlo, kaj take količine razno raznih tablet, na katere naše telo ni adaptirano, povzročajo. In takrat sem jaz v bistvu videla, že po vibraciji sem preverila, da meni v bistvu nekih dodatkov sploh ni pasal pit. Jaz se nisem počutila prav, jaz nisem mogla pogoltniti tistih tablet, ni mi bilo ok v telesu, dokler nisem v bistvu spoznala teh organskih dodatkov, ki jih imam zdaj v trgovinci in te so v bistvu res samo hrana, tako da ni nič, zdaj da, veš, jaz rabim paziti, ne? Se pravi, če piše C vitamin, je noter samo amla, če piše magnezija, samo ena alga, ki je toliko polna magnezija, a ne? Seveda, če jo boš primerjala sintetiko, nima takih vrednosti, sam če pa greva gledati, kaj bo tvoje telo bolj prepoznalo, pa dejansko presnovilo, a ne? Da ne bojo dalo samo urin, pa je ne boš samo drago plačevala, ne, recimo urina ali pa da se ti boh ne dej kje nalaga, ker telo ne ve, kako tega presnoviti. V tem primeru pa ja, se mi splača, a ne, in to gre za eno nemško firmo, ker sta mama pa hči, v bistvu tudi imela zdravstvenih težav in sta zelo stroge pogoje, ne, dosega ta od tega, da je vse trajnostno, ekološko, vse je v zatemnjenem steklu in vse alge, gobe, ki se nahajajo notri, so v bistvu iz točno teh nahajališč, kjer to tudi raste.
se pravi, ne gojita oni dve to v Nemčiji. Ne? Tako da sem se pol zaljubila v ta brand, se nekaj jaz bi rada bila predstavnik tukaj. Tako da, ja, to pa z veseljem jem in v bistvu je to ena izmed stvari, ki mi jih tudi pomaga pri mojem stresu, ker si slišala že za adaptogene rastline. Sem ja. Se pravi, to so rastline, ki res v tvojem telesu naredijo točno to, kar ti rabaš. In odkar sem začela jesti ta adaptogeni, je pač taka sprememba v mojem telesu. Jaz sem lahko nor list oduja, kaj imam vse za narediti. In sem tako nekako notranje pomirjena, prizemljena in mirna, da je to tudi ena taka moja skrivnost, kako lahko v bistvu s tako količino stresa sploh zares operiram in sem še zmeri fajn. Ja, se hodila sem te še malo vprašati za work-life balance na svete. Kaj se ti zdi še najbolj pomembno? Na kaj mogoče pozabljamo pri skrbi zase? Na kaj pozabljamo? Spet bom samo sebi lahko povem. Ne? Jaz včasih malo na tišino, ker sem ekstravert in se veliko filam s tem, ker sem v družbi, da v bistvu rabim tudi ta balans tišine in miru. In kakorkoli sem se bala, kaj bo, ko bom sina dobila, ne? Kako bo to zgledala, bo moj posel sploh uspel, pa jaz bom morala z njim preživljati, je v bistvu to najlepša stvar, ki se mi je zgodila, ker ob 4, ki je konc vrtca in ki ga grem iskati, ki tako je tim, da čim prej prijem po njega, v bistvu pač odklopim službo in rečem, ok, zdaj sem tukaj za tebe in zdaj bova, kaj bom mi dodam spočela. In v bistvu ta igra, evo, to bi rekla, ta igra nam manjka, ta razigranost, ta navihanost, da mi najdemo nekaj, v čemer si ti lahko, spet to igrivost prebudiš, to otroško veselje. Tako da sem odkrila zelo veliko, z njim delam zelo veliko slik s temperami, zelo veliko si riševa po obrazu, zelo veliko riševa po betonu, dobro, itak greva v gost, pa plavava, pa vse tako, ampak ne, z njim v bistvu odkrivam to. Odkrila sem tudi akro jogo, ki je dejansko metanje en po drugemu in sva lahko tudi telesno zelo fizično skupi. Tako da mi je tudi on pomagal prebuditi tega otroka v sebi in imeti sam čas za to kreativo in take ustvarjalne, otroške stvari. Super. Pa še spanja bi se rada malo dotaknila, ker vem, da ga ti si kar precej raziskovala. Kaj pa tukaj delamo na robe? Jaz bi rekla, da je najbolj pogosta napaka so te televizije. Glede na to, da sem vsak dan na drugi firmi, izobražujem druge ljudi, še sem še kar začudena, da v bistvu imajo televizijo, jaz je nimam že 12 let in mi je to tako, a res, da imaš pa čas, kaj pogledati, tako, a veš, sej jaz imam tudi Netflix, da se razumeva, nisem zdaj jaz le nek svetnik, pač pogledam, kakšen film, če enkrat na mesec najdem čas za to, sem tako srečna. Tako da, te mediji, no, zato ker ti motijo v bistvu spanje, ne, ta svetloba, ti v bistvu, ali pa še huj, da zaspiš ob televiziji ali pa kakšnih napravah, veš, to toliko moti tvoj živčen sistem, da se ti niti ne zavedaš, koliko ti vpliva to na kvaliteto spanja. Baje se je naša, spalne navade so se spremenile, odkar je televizija na svetu za 2 uri so se zmanjšale, se je zmanjšala količina spanja na dan. Poprečno. Na svetu. A je to normalno? To je taka statistika, da še te tukaj ne zaboli, a ne, pol pa se ti fili z dodatki, pa ne vem kaj. Treba je res spanje poštimati, no. A veš, in je džabe, ker se telo mora spočiti, mora se regenerirati. Zdravniki bi ubijali za tabletko, ki bi naredila to, kar spanje naredi. Ubijali bi za tako tableto. Zakaj? Zato, ker je regeneracija po poškodbah to hitrejša. A veš, vse se ti revitalizira praktično, odplakneti vse toksine. A je to škoda, da ne bi ta beauty sleep, veš, da ne bi vsaj to si vsak prvoščil. Tako da jaz imam blazno srečo pri svojih starših, ki ena stvar, ki sta mi jo dala in bom večno hvaležna, da pri nas ni bilo. Jaz sem celo osnovno šolo bila najkasneje ob 9, v posli že, v srednji šoli najkasneje ob 10 in ne boš verjela, tudi na faksu sem to nadaljevala. In ko so se vsi učili do 2 ponoči, sem jaz komi čakala, ura je 10, lahko grem spat. To je pomenilo, da jaz se ne rabim več učiti v moji glavi, ker sem vedela, pač spim lahko. No in pol na psihologiji pridemo in smo imeli predmet, ko smo se to učili in on reče, a veste, tudi pomnenje je boljše, če spiš. In oni, ki so se učili do 2, zares nikoli nisem imeli ful boljših rezultatov od mene, a ne, kot ena zanimivost. Ker ni za to, koliko boš ti še več prebral, a ne, ampak je v bistvu, koliko boš ti lahko utrdil to. Tako da, spanje je, a ne, temelj zdravja in je škoda, da ne bi eno tako brezplačno stvar, ker take stvari jaz učim, a ne. Septembrom odpiram tudi delavnice online, če bi se kjera predružila, da bi teh glavnih 5 stebrov zdravja z mano predelala, zato da se motiviramo, da imamo skupnost vseh, ki to pol delamo, si poročamo, kako gre.
da bomo šli skupaj čez te stvari, ker vse zdrave stvari so zaston. Od mrzlih prh do spanja, a veš, do gibanja in vse lahko naredimo in ne rabimo, ne, misel, da zdaj pa to prinese ne vem kakšno finančno oviro zraven. No. Ma jaz takoj vidim, zdaj sem imela dogodke, pa sem hodila ob dveh spat in se je ta ob dveh spat nadaljeval v 5 dni. In evo, danes, včeraj sem se zbudila z grlom, s tem, pa nisem bila celo leto bolna, skor nič. A vidiš? In prav vidim, ja, spanje, pač ja. Ni druge, lahko vse ješ, lahko vse delaš prav, lahko si v redu uno, tretje, četrto, stres, spanje in si gotov. Ja, in jaz sem celo zamenjala svojo najljubšo ljubezen hobi plesa. Se nekaj, veš kaj, na salso ne bom hodila, ker se začne vedno ob 10, sem dala kontaktno improvizacijo, ki jo plešamo čez dan, sem zaradi tega, da bi, veš, lahko se naspala. Ne? Mm-hmm. Tako da, če bi pa, evo, če bi pa še kakšna rada pogledala, kako so njene spalne navade, imam pa na svoji spletni strani tudi brezplačen vprašalnik, da si narediš skor, da vidiš, koliko stvari delam narobe, koliko stvari grem kontrakt zdravju, koliko stvari naredim prav, da lahko si pogledajo v bistvu, a delajo prav stvari, ali ne, sem naredila prav vprašalnik iz svojih navad v bistvu, da si lahko sešteješ, pa imaš potem ta list za kompas, kaj bi lahko vsak teden v bistvu vključil, zato da bi še več teh zdravih navad na koncu lahko odklukil in vem, da delam nekaj, a ne, za sebe. Pa povej še, kje te lahko najdejo, če jih več zanima. Ja, jaz imam več spletnih strani, a ne? Dobrstik.si je v bistvu stran, kjer vse, ki zanima nastopanje, lahko najdejo v bistvu plakat za pripravo nastopa, si ga brezplačno snamejo in če imajo kadarkoli v življenju javni nastop, če imajo otroke, ki rabijo javno nastopati, sem jaz delila dejansko te glavne nasvete iz svojih tečajev brezplačno in te vodi cel plakat, tako da pripraviš nadpovprečen govor. Tako da tam si lahko prenesejo to darilo, na ninadušichrem.com si lahko prenesejo en tak koledar za vnašanje igrivosti. To je koledar, ki če se hočeš igrati in vidiš, da si mal, a veš ti, da bi rabo mečken neke motivacije pa neke energije, pogledaš, kjer ga datuma smo in pod uno številko narediš izziv. Tako da mogoče si bo že naslednji dan umival z levo roko zove, mogoče boš obil drevo na poti pa opazoval, kaj se zgodi. Ampak sem sestavila take izzive, ki te dejansko vržejo v nizcone obdobja in narediš nekaj, kar ti je kontra in pol opazuješ, koliko se ti v bistvu življenje odpira. In zadnja spletna stran je pravahrana.si, ker si lahko tako naročijo kakšen magnezij za sprobat ali pa ta adaptogeni, ki je men spremenil življenje. In se ja, naročijo na novičke, ker vedno zaveščam tudi o vseh teh temah, ki jih predavam. Super. Hvala ti za tale pogovor. Z veseljem. Hvala tebi za vabilo, Flora. Se mi zdi, da sva se pol enih različnih tem dotaknili, tako da bo za vsazga neki. In hvala tudi za poslušanje. Kot sem rekla na začetku, gre Kozmo Podcast na eno mini pauzo, na poletni oddih, po nove ideje, svežo energijo in zagon. Tako da se slišimo in vidimo že zelo kmalu. Uživajte poletje.